V današnjem zagotovo napetem spopadu se boste pomerili dve šoli, ki jim gre vsako leto dobro v kvizu, zdaj pa ste se odločili pobudo prevzeti še v lončkarskem tekmovanju. To sta osnovna šola Frana Roša Celje in osnovna šola Stranje. Živjo, sem Rok in rad rišem. Jaz sem Leja, pa rada slikam. Živjo, jaz sem Vid in rad sestavljam Rubikovo kocko. Jaz sem Anže in rad pletem in kvačkam. Jaz sem Patricija in igram rokomet. Jaz sem Zoja in rada igram košarko. 3, 4, zdaj! Prvi aplavz za spodbudo in naša lončkarska tekma se je začela, ja. Rahlo počasnejši štart na obeh straneh, ampak zelo napeto bo tole. Mislim pa, da so Celjani v rahli prednosti, ampak nič ne de. Tudi Stranje predaja prvo štafeto. Tole bo napeto. Zelo hitro sedaj Stranje. Že skoraj so nadoknadili v zaostanek. Malce težav za Celjane in Gorenci jih lovijo. In skoraj istočasna predaja. To, da Celjanom je so lončki padli naprej. Ali bo... Do to Stranje znali izkoristiti so v prednosti, kakše preobrat in Stranje zaključuje prve z neverjetnim časom pod 44 stotink, seveda pa spodbuda tudi za osnovno šolo Frana Roša Celje, ki se bori vse do zadnjega, tudi sami so pri zadnji veliki piramidi in zaključujejo. Rezultati so uradno potrjeni, kar pomeni, da je drugo mesto danes osvojila osnovna šola Frana Roša Celje. En aplavz za njih. Svojo zmagovalno mentaliteto pa nadaljuje osnovna šola Stranje. Kakšen čas, kakšna bitka. Celjani, borili ste se, na koncu je nekaj lončkov padlo, drugače je to kot doma na vajah. Posebno, kdo je pa vas navdušil za lončke? Učiteljica Maja Skakič. Učiteljica Maja, hvala vam, učiteljica Maja, da delate to, da spodbujate torej mlade tudi k tem. Zagotovo so se Celjani zelo dobro odrezali. Osnovna šola Stranje, kaj pa vi, glede na to, da ste lani zmagali v kvizu, je bila to morda dodatna spodbuda, da poskusite zmagati še v hitrih lončkih? Ja, tudi malo, samo... Smo se tudi že navdušili prej. Ste se že prej navdušili, no to je bilo pa potem verjetno še malce dodatne spodbude. Ja, jaz vam želim seveda vso srečo tudi v nadaljnih krogih, še vedno pa ostajamo pri hitrosti, zbranosti in natančnosti.